arrivata Bellina, ho offerto Polie. Nikita prima povedati, oziroma te moramo vprašati, mojca, ali drži, da med novinarskim delom in literaturo postavljaš berlinski zid? Ja in ne. Ne? Seveda zdaj, kot sem rekla, če bi zdaj rekla ja, bi zanikala vse, kar sem rekla prej. Ne? Samo moja novinarska podlaga, tudi ta obrtna sposobnost, ki sem jo izpilila vseh teh letih glede jezika in strukture, je pač posledica mojega poklica, ne? Se pravi novinarstva. In vsebine, ki jih jaz potem pretapljam v svoje romane, in vidiš, tu je še en razlog, ki sem ga prej upozorila omeniti, da mi gre tako hitro, ko pišem, ne? Ker pač vsi ti trije romani imajo za podlago neko resnično dogajanje, ki sem ga jaz pokrivala kot novinarka. Se pravi, sem imela na nek način pol dela že opravljenega, ne? Ker sem vedela, o čem želim pisati, kakšen bo zaplet, kakšen bo ta okvir, v katerega bom upletla to izmišljeno zgodbo. Se pravi, kar se tega tiče, med enim in drugim ni zidu, ampak res nek naraven prehod, kar mi po mojem itak v prvi vrsti sploh omogoča, da to počnem. Drugo, tam pa, kjer izid dejansko stoji, ne, je pa v bistvu to, česar se moramo na vsak način, kar je prvo pravilo v bistvu novinarskega poklica, da napišeš samo tisto, kar drži, oziroma kar so ti potrdili viri, vsaj dva, oziroma tisto, kar si videl, tisto, kar si ti sam odkril in so ti potrdili viri. Ne. Medtem, ko pri pisanju je pač, ne, meja tvoja domišljija in tukaj, zdaj, tukaj ni prehoda. Ne? In jaz tudi nimam absolutno nobene skušnjave, da bi poskušala neke resnične ljudi, neke resnične dogodke, ki so se mi zgodili, a vendar o njih nisem mogla novinarsko poročati, vključila v romane. Ne? To je pač poceni in tudi ni prav. Ne? Tako da nikoli ne zaidemo, v bistvu, ne, niti ne zaidemo to skušnjavo, kaj šele, da bi to v resnici tudi počela. Ja, tisti, ki so prebrali tvojo pogodbo in tvojo evidenco, niti ne potrebujejo te spodbude, ampak za vse ostale, pa zdajle kot dobro izhodišče za nadaljevanje pogovora, odlomek iz tretjega dela trilogije Iz praznine, Dejan Kaloper ga bo interpretiral in takole se začne šesto poglavje. Tudi v Antwerpnu so se oblaki raztrgali in posijalo je sonce. Ne vem, kdaj se bom navadil na to vaše čudaško breme, je rekel David Valenti in prazno kavno skodilico odložil na krožniček. Takole moraš razmišljati. Rim to ni, to je jasno, mogoče tudi Ljubljana ne, ampak tako razmočeno, kot gori pri vas v Hagu, pa pri nas vseeno ni, mu je stoično odgovoril kolega. Sedela sta v lokalu na prostem, čeprav je bilo skoraj ves dan. David ni prav videl, ali naj se mu severnjaki smilijo, ali naj jih občuduje, ko je videl, kako iztisnejo vse, kar le morejo, iz sonca in toplote, velikih redkosti v večinoma kislem atlantskem podnebju. Imaš prav, je odvrnil. Mogoče smo mi preveč razvajeni, vi pa zato, ker niste tako uspešni. V Hagu je bil zdaj že skoraj dve leti. V Europolovem centru za hude zločine in organizirani kriminal. Zakaj se je prijavil? Kaj ga je prignalo iz Ljubljane, iz kriminalistične službe? O tem ni želel veliko razmišljati. Ko tudi ne, ali je s tem, ko je šel na Europol, naredil korak naprej ali korak nazaj v svoji karieri. Doma so na Evropsko policijsko agencijo gledali kot na koristno zadevo, ko si potreboval pomoč drugih držav, podatke, do katerih sam nisi mogel, morda tujo ekspertizo, ki je obogatila tvojo, ampak v bistvu so v evropskih kolegih, če tudi morda bolj glamurozni, kot so bili sami, videli zgolj uradnike, brezobega tigra, ki si ne maže tac po terenu. Vse so svetovali, vse so usklajevali, vse so dopolnjevali, ampak po oblastili za pravi pregon, za aretacije, za zaplembe, za akcije, pa niso imeli nobenih. Zdaj, ko je bil tu, da to ni motivo. Ker tudi ni bilo čisto res. Za belgijsko in nizozemsko policijo je bilo njegovo poznavanje organiziranega
klical samo zaradi mojega flamskega šarma. Hvala lepa, da je Ankalo Per. Mojca, kako je na nek način poslušati samega sebe? Ja, ne vem. Kaj se mi zdi zanimivo? Zakaj si izbral ta odlomek? Od vseh. Zdaj se ti je zdel poseben, ja. Nekako zato, ker umesti ali pa recimo bralcu nekako pokaže ta okvir mesta, dogajanja,